Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Danes vam bom prebrala pravljico z naslovom Ko me pogrešaš, mi pošli poljubček. To je zgodbica o prvošolčku Brino, ki se zelo težko loči od mamice ob vstopu v šolo. Kako bosta premagala to ločitveno tesnobo, pa vam bom povedala v zgodbici. Brin je veselo priskakljal do šole, ko pa se je moral posloviti od mamice, je dobil mehka kolena. Rad bi ostal s tabo. Ampak, Brin, tam se boš lahko igral z novimi igračami in prijatelji, je rekla mamica. Super se boš imel. Ne, je odvrnil Brin in se tesno stisnil k njej. Pogrešal te bom. Zato je mamica Brinu zaupala skrivnost. Kaj še nisi slišal za čarobne poljubčke? Kadar me boš pogrešal, mi pošli poljubček. Ujela ga bom in ti ga poslala nazaj. Tako bom vedno ob tebi, tudi ko bova narazen. Ampak kaj, če bova zelo daleč narazen? Potem te moji poljubčki ne bodo dosegli. Brin, predstavljaj si slončico. Poljubčki zdrsijo po rilčku in švignejo visoko gor do očka, čeprav je čisto drobcena. Ona je drobcena in on ogromen, a ga vedno dosežejo. Ko bi vsaj imel rilec, se je zahihital Brin, na to pa ga je spet zaskrbelo. Ampak, kaj, če boš stala na najvišji veji najvišjega drevesa? Potem bo moje poljubčke odnesel veter. Brinova mamica se je potrepljala po smrčku. Kaj ne veš? Poljubčki so okretni in lahko letijo v vetru. Kakor ptice. Moji poljubčki te bodo vedno spravili v boljšo voljo, tudi kadar ne bova skupaj. Brina je zdaj malce manj skrbelo, ker bo moral zapustiti mamico, toda pa se moji poljubčki ne bodo izgubili, ga je zanimalo. Kje pa? Poljubčki lahko letijo skozi najtemačnejšo noč in najglobje brloge, ga je potolažila mamica. In nas povsod dosežejo, prav vsakič nas najdejo. Brin je poskusil uloviti mamine poljubčke. Poljubčki nas nikoli ne zgrešijo, se je hihital in čofotal po luži. Na to pa ga je prešinilo. Kaj pa sredi morja? Poljubčke vendar ne znajo plavati. Pa znajo, mu je zagotovila mamica. Poljubčki so hitri in plavajo hitreje od rib. Kiti si pošiljajo poljubčke. Čez širni ocean. Brina ni več skrbelo zaradi šole. Mamici bo lahko ves dan pošiljal poljubčke. Skupaj bova tudi, ko bova narazen. Se je smehljal. Odskakljal je proti šolskim vratom in srce mu je prikipevalo od poljubčkov. Toda, ko se je ozrl, se mu je mamica zdela malce žalostna. Brž se je pognal nazaj proti njej in ji dal velik objem. Tudi objemi so čarobni, je zašepetal. Zato ti podarjam objem, ki te bo razveseljeval, dokler ne bom končal pouka. In imel je prav.